Živijo, sem Rok iz Labirinta Ljubljana. Danes je 2. januar in končno po dolgem času spet je nekoga srečala pamet, da nam je dal 2. januar za dela prosti dan. Vsi tisti, ki te sreče danes niste imeli, pripeljte svoje šefe k nam v Labirint, bomo mi poskrbeli, da se zgubijo in da se vam te stvari ne bojo več dogajale.